Yeah, baby, she's got it. 4 minutke je čez 9:30 in z mano v studiu lahko rečem, yeah, baby, they got it. Z mano v studiu sta prvakini, oziroma pokalni prvakini, se opravičujem, v ženskem nogometu, golmanka Hana Fideršek in pa pivotka, ne? Vanja Tanšek iz ŽNK Celje. Dobro jutro. Dobro jutro. Ok, zdaj vidim, da malo sta na slabem glasu, tekmo sta imeli v soboto. Tako. Valjda, da je bilo treba praznovati. In kaj ste se drli, da ste ostale brez glasa? Ja, prvaki, ne? Cele je prvak. No, da je Vanja, da te čujem. Jo, ne vem, če je zelo lahko malo. Cige, cage! Hej! Cige, cage! Hej! Hej! Kdo je prvak? Cele! Bravo, punce, to je to. Zdaj, tako bom rekla, 6krat državne prvakinje, prvič pokalne. Res je. Piše se zgodovina Celja, Hana. Ja, Ja. Prvič v zgodovini imamo možnost za dvojno krono, se pravi za osvojitev tako pokala kot državnega prvenstva. 4krat zaporedoma smo bile državne prvakinje, skupno 6krat, letos pa prvič tudi tale zlati zviz. Pomembna lovorika. Tako. Srčno smo si jo želeli, trenirali smo celo sezono, v bistvu samo prvi Zato. cilj nam je to bil. In hvala Bogu, da je tule zdaj z nama. No, zdaj tudi kar 3 dni ste preživele v bistvu v Podčetrtku. Tako ste bile, bom rekla, kar pridne, no, da ste si vzeli v bistvu 3 dni, en dan pred tekmo v bistvu že šle gor. Kaj ste tiš čas počele? Prvi dan, ko smo prišli, smo šli gledati moške polfinale, da se tudi vse že malo navadimo na dvorano. Aha. Da začnemo razmišljati, da je drug dan pomembna tekma in da v soboto razturamo in seveda prinesemo pokal domov. No, tudi motivacija, kolikor sem čula, ni bila glih švoh, ne, za tale pokal. Ja, po prvi polfinalni tekmi državnega prvenstva je prišel do nas navijač, do kapetanke Sergeje Kos in je rekel: Sergeja, zdaj, če boš dala gol, ne, ti dam za eno sadiko hmelja, ne. Mi se tam pogovarjamo, pa Mislim, rečemo, za eno kišto govorimo, ne? za eno kišto, Tako. 24 sadik Tako. hmelja, ne. No, v glavnem, in mi tam stojimo še in rečem, ja, pa to misliš za vsak gol eno kišto sadik, ali če da 5 golov, dobi sam eno, ne. Pa je rekel, ja, lej, sej, Sergeja itak nikoli ne da več kot enega gola, ne, sej več kot ena kišta pa ne bo potrebna, ne. Ja, zdaj pa šteješ, ne, tam ne vidim, ne, se Mislim, pravi, veš, kaj pomeni hat-trick, si se že naučila? Ne. Ne? To pomeni, da je dala Sergeja 3 zadetke. Ne. Se pravi, prvega, drugega in tretjega za nas. Ja, ker vesele ste bile teh 3 kišt, ne? Še prihajajo, so še, ne, tako da, Kova, če poslušaš, mi smo pripravljene, Pa boste zmogle vse to posaditi? se bomo potrudile. Mislim, da je to najmanjša težava, če pa kaj pa rade sedimo. Ok, v redu. Zdaj, Hana in Vanja, situacija je taka. Zdaj, vsi poznamo moški nogomet. Je tudi v bistvu en izmed najbolj gledanih športov na celem svetu. Pa vemo, da tam fantje kar fejst fulirajo, ne? Mislim, ono, faul, pa pol noge fali, pa so bogi, ne? Kako pa to pri vas zgleda? Mislim, glede na to, da vi verjetno špilate z menstruacijo, z glavoboli, z menstrualnimi bolečinami. Kako pa pol to, mislim, kaj se tudi zvijete v klopčič sredi igrišča? Mislim, jaz moram reči, da smo bistveno bolj trpežni od moških. Mislim, da vse malo več prenesemo, ne. Tako da se borimo pa vse in tudi kak faul, pa kak se že reče, no. Kot se brcnejo po nogi, da včasih gremo naprej in nič ne jokamo, ne. Se tisto gleda oba športa, ne, se pravi ženski in moški nogomet, vsi pravijo, da je ženski nogomet bolj pošten, bolj čist, pa tudi, da ni toliko simuliranja, kot je pa pri moških. No, včasih je pa tudi treba izkoristiti kako minutko, da se spočiješ, pa izkoristiš. No, To so pa pol izkušnje. razumem, v redu, podpiram, absolutno. Bom pa tako rekla zdaj, kje sploh špilate? Kje je vaša matična dvorana v Celju? Ker mogoče marsikdo še ne ve, pa da dajmo mogoče še koga tudi povabiti na kakšno od vaših tekem. Ja, to je prva gimnazija v Celju, oziroma Kajuh, v Celjani tako poznajo, ki je to.
Tekme domače so v sobotih ob 6. Fiksen termin? Fiksen termin, naslednji teden sicer igramo v gosteh, čez 14 dni smo pa že doma. Je pa že pol prva tekma finala, serije finala za državnega prvaka. No, pa če sem samo vprašati, kak je pa starostni razpon pri vas v ekipi punc? Ker Hana, ti si že med veterankami skoraj, ne? Se tudi Vanja mi sledi. Ja ne, pri nas imamo punce stare od 14 do 34 let. Od 14 do 34? Ja, se pravi, no, jaz kot med starejšimi ne bi lahko bila najmlajši, tak legit mama. Tako da. Ok, dajmo narediti malo pauze, da si malo odpočijete. Sploh Vanja, da pride spet nazaj do glasu, da naredi še kakšen šluk vode. Mi bomo zdaj šli z Lorin in Tatu. Tudi tatuji so popularni v ženskem nogometu. Več o prihajajočih tekmah pa po Lorin. Dobro jutro. Ja, dobro jutro, dober dan, vi ste še vedno na Radio Fantasy, jaz pa še vedno nisem sama v studiu. Z mano sta Hana Fideršek in pa Vanja Tanšek, obe, prosim lepo, pokalni prvakini v ženskem nogometu. Dobro jutro. Ja, zdaj punce, da recimo povemo še za vse tiste, ki so se nam mogoče zdaj pridružili. Veste, 6-kratne državne prvakinje, zdaj pa ste prvič osvojile tudi pokalno lovoriko, lahko temu rečem, v Podčetrtku. Kakšni so občutki? Fenomenalni. Mislim, da se to sploh ne da opisati, kako dobri so, ker je res, če kaj smo si to želeli. No, zdaj, imeli ste super motivacijo, tudi to smo povedali. Se mogoče obeta tudi še motivacija v bodoče, glede na to, da sezone za vas pa še ni konec, ne? Ja, jaz se navijače spodbujam k tem, da nam dajo čim več spodbud, ne? Da bo čim več zadetkov. Kaj pa zdaj, kak imate sezona za naprej? Zdaj pokal ste osvojili, kaj vas zdaj še čaka? Zdaj nas čaka še končnica državnega prvenstva, imamo še drugo tekmo polfinala proti Lukovici, zdaj gremo v Ljubljano, potem pa čez 14 dni igramo z zmagovalcem para Košana Vrhnika. Se pravi, tisto bo zmagal, bo pol naletel na nas v finalni seriji, igra se na 3 zmage. In jaz verjamem, da bomo še to osvojili. Mislim, zdaj smo ugotovili, da motivacija mora biti ta prava, ne? Seveda. Tako da zbiramo za sadike hmelja. Tako da prosim, če se res potrudite. Kdaj vas lahko zdaj vidimo spet v vaši domači dvorani, ki je? Dvorana Kajuh, čez 14 dni, ob 6. V soboto. V soboto. Ok, ampak zdaj to je finalna serija, govorimo čez 14 dni. Ja, razen če pridejo v Lukovico nas pogledati v sončno dvorano čez en teden, ne vem, da igramo ob 7. V soboto. Ok, in če zmagate zdaj še to državno prvenstvo, se bo zopet pisala zgodovina? Ja. Kakšna? Ja, dvojna krona, se pravi, osvojile bomo vse, kar se da osvojiti v ženskem futsalu trenutno. Ok. Nekaj se govori, se veš, pač meni pride marsikaj na ušesa, ne? Kaj pa zdaj neka liga prvakov, ko bi se naj organizirala tudi za ženske? Obljubljajo nam, da naj bi šli z dvoranskim nogometom, ženskim dvoranskim nogometom še stopničko višji, se pravi, da bi se ustanovila liga prvakov za ženske, ampak se veš, da tukaj je vedno pogojo zadnjih čin, ne, oziroma dinarčki. Kečin. Ja, ne. Moraš vedeti, da tukaj lahko eno potovanje, ne vem, v Moldavijo ali pa ne vem kam, ne vem, Bolgarijo recimo, nas pride več, kot pa imamo trenutno celoten budžet. Ok, tako da bomo mogoče malo apelirali tudi na vse sponzorje. Naše punce so odlične v nogometu. Če ne boste dali gnara, vas bojo zbrcale. Ne, hecam se. Hecam se. Zbrcale glih ne bomo pa mogli Celja ponesti v Evropo, če pač ne bo zadnjih. No, tako da res apeliramo tudi na vse sponzorje, da če se najde kakšen evro, je ta dobrodošel v ŽNK Celje, da spodbudimo naša dekleta. Zdaj, kot smo omenili, prvič ste osvojili pokalni naslov in zdaj gremo še na državnega.
Kaj pa recimo zdaj, starostni razpon smo rekli od 14 do 34. A je kakšna meja od spodaj na gor, kje se konča? Mislim, da jaz, a sem še... Konča se glih, ne. Sam z začetkom imamo težave, ne. Zaradi tega, ker v ženskem dvoranskem nogometu sploh ni organiziranih mlajših selekcij, ne, mlajših lig in punce mlajše od 14 let sploh ne morejo igrati nogometa, dvoranskega nogometa, ne. Ok, se pravi, potrebujete podmladek? Nujno. Absolutno. Ok, se pravi, apeliramo tudi mogoče na to, da se začnemo premikati tudi v tej smeri, ne? Si pa mogoče ve, kdaj ogledate tudi kakšen drug celjski šport? Greste navijati, mogoče za koga, čigavo podporo si mogoče potem tudi ve želite na svojih tekmah? Mislim, definitivno je tako, da gremo gledati tudi moški fuzbal, tudi na košarkaško tekmo gremo, pač probamo čim bolj spremljati, kar se da, ampak je dejstvo, da se termini prekrivajo. Ja, sobote ob 6 so ponavadi tekme povsod. Je pa ne glede na to, mislim, me smo tudi z njimi, ker pač vem, da v Celju to, kar imamo od športov, je treba čim bolj izkoristiti in vse nas pač še višje dvignati. Tako da, če bi ostali Celjani prišli vsak mal, kak klub podpreti, bi bilo to super. Ja, glejte, bolj ko boste podpirali naše punce, večkrat bo Vanja brez glasov, kar pomeni, da boste imeli mir. Ne, hecam se. To se ne zgodi velikrat, se pa 2-krat na leto bojimo. No, lahko tudi 3-krat, če bo slučajno kakšna liga prvakov, ne, takrat pa trojna kronica, držimo pesti. Tu smo. Evo, če si upate staviti na ženski nogometni klub Celje, stave so odprte, ne da vas sicer spodbujam, kakim sploh ne zasvojencev, absolutno, ampak jaz sem za to, da stavimo na naše punce, da bo še kakšen dodatni sponzor padel in da se Liga prvakov za ženske tudi odpre. Drugače pa, drage moje dame, jaz vam želim iskrene čestitke še enkrat. Držim pesti tudi čez 14 dni za vas in se vidimo, mislim, jaz na tribuni, ve pa na igrišču. Super, hvala lepa. Hvala. Lepo bote, pa lep teden vam želim. Hvala.